Pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v oddaji Verovanja. Tokrat smo v Petrovčah, kjer imajo tudi baziliko, ampak ne bomo govorili še o Mariji, ki je posvečen mesec maj, pač pa, ker se bliža velika noč in smo še v postnem času z patrom Ivanom Arzenškom, morda prav o tem, o postu. Torej, post pozna veliko religij, kakšen pa je pomen v katoliški cerkvi? V katoliški cerkvi post sloni na poročilo iz Matejevega evangelija, ko je Jezus se nekako postil 40 dni v puščavi, kjer ga je hudobni duh skušal, in tam je Jezus se nekako umaknil iz javnega življenja od ljudi, da bi se nekako bolj posvetil molitvi in pa samemu poslanstvu. In iz tega tudi je potem katoliška cerkev v tretji cerkveni zapovedi dejala, da posti se zapovedane postne dni. Se pravi, v naši krščanski tradiciji imamo dva stroga postna dneva, to je postni petek, torej v velikem tednu, in pa pepelnico. Potem pa se priporoča tudi post vseh 5 postnih petkov pred veliko nočjo in pa za nas redovnike in duhovnike tudi vsak petek. Ampak odkot je zdaj govorimo, da se naj držimo 40-dnevnega posta? Kaj je zdaj namen pa te tradicije? Namen te tradicije pa je, ni le v tem samo, da se postimo in povemo hrani in pijači zaradi zdravja in pa da shujšamo, ampak da se spreobrnemo svoje srce in da se odpremo za potrebe bližnjega v večji povezanosti z Bogom po molitvi. Cerkev nas uči, da so dobra dela, post in miloščina ubogim usmerjena k doseganju osebnega spreobrnenja, ne pa namen samemu sebi. In zato v tem času kristjani drug drugega spodbujamo k dobrodelnosti, da se odpovemo tistemu, kar imamo sami radi, in damo tistemu, ki potrebuje našo pomoč. Se pravi, gre za konkretne dejavnosti in vsako leto nam tu pomaga Karitas z posebnimi akcijami. Ampak ta dobrodelnost naj bi bila tu usmerjena k ljudem iz naše okolice. Verjetno pravzaprav vse povsod so ljudje, ki potrebujejo našo pomoč, pa jih niti mogoče ne opazimo. Slovenska Karitas nas spodbuja z posebno akcijo z naslovom Ne pozabimo, in tu gre za pomoč jugovzhodni Evropi, to je Bosni in Hercegovini, Severni Makedoniji, Srbiji in pa Albaniji. Imamo posebne položnice v cerkvi namenjene za to pomoč. Potem pa na lokalni ravni pa seveda župnijske Karitas pa pomagajo ljudem v stiski in našim slovenskim družinam z delitvijo hrane, higienskimi pripomočki, potem otrokom nabavljamo te šolske potrebščine, pa tudi kakšno položnico plačamo sedaj, ko je draginja. Se pravi, ta dobrodelnost potem poteka vse leto. Vodite meddekanijsko Karitas? Mi smo se preimenovali iz dekanijske Karitas v medžupnijsko. Se pravi, naša Karitas zajema 5 župnij, Petrovče, Žalec, Šempeter, Gotovlje in Galicijo, in sem prihajajo k nam enkrat na teden ljudje iz naše okolice in jim delimo to, kar sem že omenil, hrano, obleko, higienske pripomočke in kakšno položnico plačamo. Bi bilo mogoče reči, da je stisk vendarle počasi manj ali vedno več v zvezi s to draginjo tudi? Stisk je vedno več, pa tudi s tem, ker se k nam selijo delavci iz bivše Jugoslavije, potem njihove družine, predvsem mamice z otroci, prihajajo k nam po pomoč.
Katoliška cerkev je praznovala tudi teden družine, kaj ne? Kaj pa je namen tega tedna oziroma kakšno je bilo letošnje geslo? Letošnje geslo tedna družine je bilo mir v družini. Seveda, to je zelo aktualna tema, ker je v družinih precej tega nemira in nezadovoljstva zaradi pomanjkanja sredstev in pa hrane in pa tudi zaradi slabih medsebojnih odnosov. In zato smo v tem tednu še posebej poudarjali, da je treba graditi mir najprej v sebi in ga potem tudi podarjati tistim, s katerimi živimo v vsakdanjem življenju. In tako najprej smo se zahvaljevali za življenje, potem za starše in pa tudi priporočali, da bi naše slovenske družine res gradile tisto, kar nam je vsem skupaj ena vrednota, to je mir in sožitje med seboj. Je verjetno družino zelo prizadela tudi te COVID razmere, se poznajo zdaj posledice? Ja, družine so COVID razmere precej zato prizadele, ker niso bile navajene tako skupaj živeti, toliko časa imeti drug za drugega in niso vedele, kaj pravzaprav početi v tem času. In so morale seveda osmisliti na novo svoje življenje. Pa mnoge žal so se tudi razšle, ker ni bilo pripravljenosti in potrpljenja za življenje v skupnosti. Verjetno čas preizkušenj torej tudi ima nek namen. Tako ima tudi neki svoj namen, pa nekateri so pa tudi se na nek način ponovno zbližali in ovrednotili svoj način življenja. Ima pozitivne in negativne posledice ta epidemija. V zvezi z dobrodelnostjo morda samo še vaš tradicionalni koncert z roko v roki, kako je letos uspel? Ta tradicionalni koncert, 26. po vrsti, je uspel proti pričakovanju. Ne toliko zaradi samih obiskovalcev in obiskovalk koncerta, ampak zbrali smo kar veliko donatorskih sredstev, okrog 10.000 evrov, s katerimi bomo sedaj lahko nabavljali hrane in odgovarjali na potrebe današnje situacije. In tako da sem zelo hvaležen vsem tistim, ki so nam pomagali z sponzorstvi in pa sredstvi in jih dali na razpolago tistim, ki imajo manj, kot imajo sami. Moram reči, da smo zadovoljni s tem izkupičkom in pa seveda tudi želimo še naprej nadaljevati s tem koncertom, ker to je že nekako znano, da v Savinjski dolini Medžupninska Karitas pripravlja ta koncert v mesecu marcu in se priporočam vsem, ki so nam letos pomagali, tudi v bodoče. Lahko pa seveda darujejo tudi med letoma, oziroma drugače? Seveda, lahko tudi. Vedno smo pripravljeni sprejeti njihova sredstva. Tudi tisti, ki zdaj niso mogli, lahko med letom kaj darujejo in vedno smo jim na voljo in se jim zahvaljujemo za to pomoč. Drugega vira pa nima Karitas za pomoč? Ima tudi občinska sredstva, torej občina Žalec namenja določena sredstva za našo Karitas, ne samo našo, tudi za ostale Karitas v dekanijah Žalec in Braslovče. Potem tudi Rdečemu križu dajejo, tako da nekje Rdeči križ in Karitas sta dve dobrodelni organizaciji, ki dobivata pomoč iz teh občinskih sredstev. Sodelujete? Mi tudi sodelujemo, zato ker želimo vedeti, da nekateri, ki bi mogoče radi hodili hkrati na Karitas in Rdečemu križu za pomoč, da to razporedijo. Enkrat na mesec lahko gre na Karitas in potem enkrat na mesec na Rdeči križ, ne pa vsak teden na Rdeči križ in na Karitas. Naj izkoristim tole priložnost tudi, da povemo našim gledalcem, da vodite eno majhno dominikansko skupnost v Sloveniji, oziroma kako je zdaj s to skupnostjo? Ja, naša skupnost se je v preteklih letih vedno zmanjševala. 40 let ni bilo nobenega novega poklica.
Zdaj pa smo po 40 letih dobili en poklic. Dominikanc iz Ljubljane bo posvečen letos v duhovnika in tukaj seveda nam se odpira neko novo upanje, da bo tukaj v Petrovčah ostala dominikanska skupnost, katere sem predstojnik. In tudi sami ljudje se tega zelo veselijo, ker dominikanci smo le red pridigarjev in odprt za vse ljudi, ki tako ali drugače mislijo, tudi neverne, in nekako se trudimo za dialog med verujočimi in neverujočimi in tudi pomagamo na vseh področjih, kulturnem, družbenem in verskem področju ljudem. Mogoče za zaključek, kaj pomeni vam post Velika noč, to sporočilo? Post najprej pomeni neko očiščevanje, neko spreobrnenje, neki premislek o samem sebi. Velika noč pa je novo upanje, zmaga ljubezni nad sovraštvom, zmaga življenja nad smrtjo in iz tega nekako kristjani črpamo tudi svojo vero in v tej veri tudi želimo nadaljevati naše poslanstvo in ljudem prinašati novo upanje. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala tudi vam in lep pozdrav vsem poslušalcem in poslušalkam in želim vam vesele in blagoslovljene velikonočne praznike. Hvala.